vsem možnimi legitimnimi sredstvi, pa tudi s sabo. Sabo. A to kao za svoje življenje, tam postavili? Tudi, če ga bo treba tam zgubiti, ga bom pa tudi tam pustil. Lahko ga? Gospod Vaskovič, zakaj tale protest pred parlamentom? Tale protest je zgolj zaradi tega, da se pač vsi te sklepi, vse to, da se poniči, da se vrne v prvotno stanje, zato ker meni se je dejansko zgodila krivica. Vsi govorijo o mojemu ignoriranju, o mojih zadevah, nobeden pa ne govori o zakonitosti, kar bi se mogli najprej spotakniti. Kaj vi izpodbijate zakonitost postopka? Točno tako. Zakaj? Zato, ker je bilo nepravilno in nekorektno ravnano do mene. V petek se obeta deložacija hiše. Kaj pričakujete? Jaz pričakujem dober odziv ljudi in da temu ne bo tako, da bo moral iti ven. In sem prepričan, da ne bom šel ven.